Welcome. It's been Dunkins since Lasoja. My name's Mitja. Dobrodošli. Dolgo časa se nismo videli. Moje ime je Mitja. V 15. epizodi po mojem 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu sem si poleg Edinburgha ogledal še Roslin Chapel, kjer sem odkrival resnico o barbarskih vikingih ter svetem gralu templarjev. Zjutraj sem se zbudil s polno energije. Spočit sem se iz hotela odpravil proti centru mesta Edinburgh. Vreme je bilo prečudovito, prav tako hoja po starodavnem mestu. Edinstven značaj mesta izvira iz kontrasta med starim in novim mestom, ki vsebujeta številne pomembne zgodovinske zgradbe. Več kot 75% vseh zgradb znotraj območja svetovne dediščine je navedenih zaradi njihove arhitekturne ali zgodovinske pomembnosti. Lastnikom teh zgodovinskih zgradb je prepovedano spreminjanje zunanje podobe. Spreminjajo lahko le notranjost zgradb. Nekatere zgradbe imajo tudi rdeča vrata. Na sliki vidimo katedralo Svete Marije ali stolno cerkev Svete Marije Device. Je katedrala škotske škofovske cerkve v West Endu. Zgrajena je bila v poznem 19. stoletju v West Endu novega mesta Edinburgh. Katedrala, ki jo je v gotskem slogu zasnoval Sir George Gilbert Scott, je zdaj zaščitena kot stavba na seznamu svetovne dediščine. Z vrhom 90 metrov je zgradba najvišja v mestnem območju Edinburgha. To je glavni vhod v to katedralo. Spet sem šel mimo gradu Edinburgh. Ko sem se sprehajal, sem opazil 3 osebe, ki so tekle in se ob pogledu na grad za trenutek ustavile. Kot kaže, je mlad par najel vodiča, tekača, ki jima je kazal in razlagal znamenitosti mesta. Od ene do druge znamenitosti so tekli počasi. Med tekom jim je vodič pripovedoval zgodbe mesta. Mi je kar všeč poslovna ideja, da ponuješ vodeni ogled mesta s tekom. Rumeni jekleni loki, poleg vrtljivih protiterorističnih varnostnih ovir na pločniku, pomagajo pri nadzoru množice in proti terorizmu z vozili. Hub je stavba za javne umetnosti in dogodke v središču Edinburgha. Nahaja se na vrhu Royal Milea. Zvonik je najvišja točka v središču Edinburgha in se dviga nad okoliškimi stavbami pod Edinburškim gradom. Stavba je pomemben primer neogotske arhitekture. Zgrajena med letoma 1842 in 1845 je bila prvotno zasnovana kot sejna dvorana za generalno skupščino škotske cerkve. Od leta 1929 je stavba služila kot cerkev do sredine 80. let. Danes je dom Edinburškega mednarodnega festivala in se uporablja kot blagajna za vstopnice, informacijski center in prizorišče predstav. Nato sem se sprehodil po ulicah Royal Mile. Zelo mi je bilo všeč, ker na ulicah še ni bilo toliko ljudi. To je kip Davida Humeja. Bil je filozof v 18. stoletju ter rojen v Edinburghu. Ljudje na kipu drgnejo v Humovo desno stopalo. Ta zapeljivo binglja čez rob podstavka, na katerem sedi. Uprizarja vraževerni ritual, pri katerem je prst na nogi nekako čarobno obdarjen s srečo ali z Humovo lastno modrostjo in videnji. Z užitkom se je bilo sprehajati po praznih ulicah v centru, saj čez dan je tukaj nenormalno veliko ljudi. V srednjem veku so bili škotski kralji Stuart od Jamesa I. do Jamesa V. tesno povezani s St. Gillesom in so se tukaj udeleževali rimokatoliških maš. 16. stoletje je bilo na Škotskem čas verskih pretresov.
Reformatorji so pod vodstvom Johna Knoxa poskušali spremeniti stil bogoslužja in cerkvene uprave. Leta 1559 je John Knox, rojen blizu Edinburgha, korakal v mesto na čelu lordske kongregacije. Izvoljen je bil za ministra St. Gilesa in to vlogo je opravljal naslednjih 13 let. Zdi se, da je verska preobrazba v Edinburghu minila z relativno malo pretresov. Ni bilo nemirov ali ropanja in zelo malo vitražev je bilo uničenih, vsaj na začetku. Reformatorji so v cerkev ustavili predelne stene, ki so omogočile, da se ni uporabljala samo kot cerkev, ampak kot policijska postaja, šola, gasilski dom, celo kot skladišče premoga. En vogal cerkvene stavbe je bil uporabljen kot zapor. V cerkvi je bila shranjena tudi giljotina, znana kot Maiden. Tukaj se je sestajal škotski parlament, mestni svet in generalna skupščina škotske cerkve. Mary, Queen of Scots, se je morda udeležila tukajšnjega parlamenta, vendar je verjetno, da se ni nikoli udeležila reformiranega bogoslužja, ker je bila rimokatoličanka in je cerkev v času njene osebne vladavine postala protestantska. Njen polbrat, grof Moray, je postal regent, potem ko je ta abdicirala. Zgodbo o Mary, Queen of Scots in o začetku skupnih kraljev Škotske in Anglije si bomo pogledali malo kasneje. Obljuba dela dolg. V drugi epizodi sem vam obljubil, da bom govoril o nekdanji kraljici Elizabeti II. Mogoče se sprašujete, zakaj bom sploh govoril o njej v tej epizodi. Ko sem bil še na tem potovanju, je bila še živa in iskreno povedano, takrat tudi jaz nisem videl nobene povezave s Škotsko. Po smrti Elizabete, spremljanju pogreba ter novih informacij, sem vedel, da moram Elizabeto vključiti v to epizodo. Elizabeto so na Škotsko povezovale vezi prednikov, naklonjenosti in dolžnosti. Izhajala je iz kraljeve hiše Stuart na obeh straneh svoje družine. Njen odnos do Škotske in Škotov se je začel že v otroštvu, poglobil pa se je med njenimi številnimi zasebnimi in tudi uradnimi obiski. Njeni starši so imeli skupnega prednika, Roberta II., škotskega kralja. Preko svojega očeta, kralja Georgea VI., je bila neposredni potomec Jamesa VI. Prek družine svoje matere je lahko izsledila svoje prednike nazaj skozi generacije škotskega plemstva do sira Johna Loyna, ki se je v 14. stoletju poročil s hčerko Roberta II. Čeprav sta Anglija in Škotska skupaj v uniji, nimata istega vladarja. Elizabeta je v Angliji bila okronana kot Elizabeta II., na Škotskem pa kot Elizabeta, Queen of Scots, oziroma v prevodu Elizabeta, kraljica Škotov. Tudi če bi Škotska zapustila Združeno kraljestvo, to ne bi bilo konec kraljevine. Tudi Kanada in Avstralija, na primer, sta še vedno parlamentarni monarhiji, z britansko kraljico oziroma po novem kralju na čelu. Elizabeta je pomagala pri ustanovitvi škotskega parlamenta leta 1999, prav tako se je škotski kamen usode leta 1996 vrnil iz Westminster Abbeya nazaj na Škotsko. Preden ga je angleški kralj Edward I. ukradel, so ga Škoti uporabljali za kronanje škotskih kraljev. Prav tako je leta 2006 z njeno pomočjo zopet začel delovati škotski kraljevi polk. Je višji in edini škotski linijski pehotni polk pehote britanske vojske. Uniformo vojakov lahko vidite na zgornjih dveh slikah. Elizabeta je vladala 70 let in 214 dni. Umrla je 8. septembra 2022 na svojem posestvu v škotskem Balmoralu.
Kraljica je posestvo Balmoral imela zelo rada in tam preživela večino poletij. Večina ljudi Združenega kraljestva svoj dopust raje preživi v sončnih krajih, Elizabeta pa je raje svoj prosti čas preživljala v deževnem in hladnem Balmoralu. Kraljičino krsto so iz Balmorala z avtom prepeljali v Edinburgh. Najprej so jo prepeljali v palačo Holyrood House, naslednji dan pa je potekal sprevod po Royal Miles iz Holyrood House do katedrale St. Giles. Zanimivo je bilo po televiziji spremljati sprevod. Presenečen sem bil nad tišino množic, ko je v sprevodu šla mimo Elizabetina krsta. To je slika spodaj levo. Mrtva tišina, le kak pes se je slišal, da je zalajal. Mislim, da so se Škoti res iskreno poslovili od nje. V katedrali je ostala 24 ur, kjer so se Škoti lahko od nje poslovili. Nato so jo z letalom prepeljali v London. Pokopana je bila v St. George Chapel v Windsorju. Večina njene vladavine je kraljico prebujal zvok dud, ki so se igrale pod njenim oknom v vseh njenih rezidencah po državi. Dudar je desetletje deloval kot osebna budilka, ki je vsako jutro igrala 15 minut, pa tudi ob državniških priložnostih. Elizabetin osebni dudar je v St. George Chapelu v Windsorju zaigral še zadnjo skladbo na državnem pogrebu. Pa jo poslušajmo. Nadaljeval sem sprehod po Royal Milu. To je kip še enega škotskega pesnika, Roberta Fergusona. Preden nadaljujem raziskovanje mesta, sem našel kavarno, kjer sem si privoščil zajtrk. Privoščil sem si polni škotski zajtrk. Če ste pozabili, se sestavine od kraja do kraja razlikujejo. Vendar osnovne sestavine tradicionalnega zajtrka vključujejo klobasice, cvrto jajce, slanino, pečen fižol, črn puding, haggis, teti scones, ocvrt paradižnik in gobe ter toast. Zanimivo je, da na potovanju nisem videl niti enkrat višavskega škotskega goveda. No, sem pa saj videl sliko na stranišču. Po zajtrku sem se z avtobusom odpeljal do kapele Roslin. Iz centra mesta je kapela oddaljena okrog 11 kilometrov. Zanimivo je tudi, da mestni avtobusni prevoz ponujata dva ponudnika. Oba ponujata podobno plačevanje kot v Londonu. Z bančno kartico plačaš prevoz, naslednji dan pa ti sistem odtegne toliko denarja, kot si ga porabil prejšnji dan.
Pred vstopom v Roslinovo kapelo sem opazil še prelepo drevo. Kapela Roslin, prej znana kot kolegijska kapela svetega Mateja, je kapela iz 15. stoletja v vasi Roslin. Kapela Roslin je bila ustanovljena na majhnem hribu nad sotesko Roslin kot katoliška kolegionalna cerkev sredi 15. stoletja. Kapelo je ustanovil William Sinclair, prvi grof Caithnessa. Kapela Roslin je tretja Sinclairova bogoslužna točka v Roslinu. Prva je bila v gradu Roslin, druga, katere razpadajoče opore lahko vidite še danes, pa na današnjem pokopališču Roslin. Sinclair je ustanovil college za obhajanje božjega urada ves dan in noč ter za obhajanje maš za vernike, ki so umrli, vključno s pokojnimi člani družine Sinclair. Po škotski reformaciji leta 1560 se je katoliško bogoslužje v kapeli končalo. Družina Sinclair je ostala katoliška do začetka 18. stoletja. Od takrat je bila kapela zaprta za javno bogoslužje do leta 1861. Ponovno so jo odprli kot bogoslužni prostor po obredih škotske episkopalne cerkve, cerkve članice anglikanskega občestva. Kapela je bila tarča terorističnega bombnega napada leta 1914, ko je v stavbi med bombnim napadom in požigom sufražetk eksplodirala bomba. Od poznih 80. let prejšnjega stoletja je bila kapela predmet špekulativnih teorij o povezavi z vitezi templarji in svetim gralom ter prostozidarstvom. V tej vlogi je bil vidno predstavljen v uspešnici Dana Browna Da Vinčijeva šifra leta 2003 in njeni filmski adaptaciji iz leta 2006. Kapela Roslin ostaja v zasebni lasti. Je arhitekturni čudež. Čeprav ni bila nikoli popolnoma dokončana, ima impresivne značilnosti, kot je izklesan strop iz zvezd, vrtnic in golob z oljčno vejico, ki je tudi simbol vitezov templarjev. Spretnost in umetnost v rezbarstvu kamna sta neverjetni in dokaz izjemne obrti. Kapela Roslin je pravzaprav precej skromne velikosti, vendar je tako polna natančno izdelanih kamnov, da lahko enostavno preživimo 1 uro samo v ogledu in občudovanju zapletenega kamna. Ravno v tistem dnevu, ko sem kapelo obiskal, se je v kapeli zopet zgodila poroka. In to celo 3. Kapela Roslin je že več generacij grobišče družine Sinclair, neposrednih potomcev Williama Sinclairja, ki je zgradil kapelo leta 1446. Kripta v kapeli je bila dolgo časa zaprta. Nihče ne ve natančno, kaj se skriva za zapečatenim vhodom. Zapečaten vhod lahko najdete na zadnji strani kapele, če se spustite po stopnicah. Legenda, ki obkroža kripto, pravi, da zapečaten vhod vodi do večjega in bolj verskega oboka, ki vsebuje sveti gral, zaklade vitezov templarjev in mumificirano glavo Jezusa Kristusa. Nikoli ni bil najden noben drug vhod v kripto. Izčrpna iskanja so bila opravljena leta 1837, ko je drugi grof Roslin umrl z željo, da bi bil pokopan v prvotni grobnici. Kripta je bila izgrajena v 11. stoletju, torej 400 let pred izgradnjo kapele Roslin. Kripta ima na steni narisan simbol.
Če potegnemo črne črte čez blede črte, dobimo simbol čisto na desni. Mnogi so jo poimenovali kot roslinova matrica. Ashley Covey je ugotovil, da gre pravzaprav za vikinški zemljevid novih kolonij v Severni Ameriki. Matrica rastlin vsebuje mrežo, meridiano, rombe ter zvezdo. Kot boste videli v nadaljevanju, je zemljevid narisan v pravem razmerju, čeprav se mogoče kakšna stvar zdi nesimetrična. Pa začnimo z mrežo, slika levo zgoraj. Zgrajena je iz 6 črt zemljepisne širine in 5 vrstic dolžine. Je po strukturi identična sistemu izdelave kart, ki je podobno opisan v Ptolomejevi geografiji. To je azimutna gromonična projekcija zemljevida, ki predstavlja 15 stopinj zemljepisne dolžine in 1 uro sončnega časa, urnega intervala, kot je opisano v Ptolomejevi geografiji. Potem imamo 4 rombe. Rombi predstavljajo kote sončnih senc, solsticija, in kodirajo 4 zemljepisne širine, 62, 59, 55,8 ter 39,5 stopinje. Zgornja desna slika predstavlja kote vzhoda in zahoda sonca na poletni solsticiji na določeni zemljepisni širini. Srednja slika predstavlja 4 zemljepisne širine, spodnja slika pa prikazuje, kako se pridobi kote rombov glede na sončne vzhode in zahode na solsticiji. Na prvih 3 zemljepisnih širinah se nahajajo glavni sedeži oblasti baronov St. Clair iz Roslina, katedrala St. Magnusa na Ferskih otokih, katedrala St. Magnusa na Orkneyu ter kapela in grad Roslin. Na 39,5 stopinjah zemljepisne širine pa se kot zanimivost nahaja Lizbona na Portugalskem ter Rim v Italiji oziroma Vatikan. Vikingi so potovali vzhodno in zahodno vzdolž fiksnih zemljepisnih širin in te 4 zemljepisne širine so bile velikega pomena tudi za nordijske raziskovalce med 8. in 11. stoletjem pri njihovem raziskovanju Amerik. 62 stopinj je Buffinov otok Helluland, na 59 stopinjah Buffinov otok Markland, na 55,8 stopinjah Nova Fundlandija oziroma Vinland ter 39,5 zaliv Chesapeake v New Jerseyju. Potem imamo še meridian na desni. Predstavlja zemljepisno dolžino kapela Roslin, 3 stopinje, 9 minut, 29,16 sekunde zahodno. Opredeljuje največje kopno sever-jug na Škotskem, od Gretne na jugozahodu do Enhalova v Orkneyu. Neposredno severno od Roslina meridian locira kapela svetega Antona na Arturjem sedežu, glavnemu hridu v Edinburghu. Južno od Roslina se nahaja kapela svete Marije. Na poldnevniku se nahajajo kapele, gradovi, grobnice, posestva in sedeži oblasti baronov St. Clair iz Roslina iz 11. do 19. stoletja. Na poldnevniku se nahajajo palače, gradovi, sodišča in cerkvene zgradbe iz 12. stoletja, ki jih je ustanovil kralj David I. Na poldnevniku se nahajajo palače, gradovi, sodišča in cerkvene zgradbe iz 14. stoletja, ki jih je ustanovil kralj Robert the Bruce. Na poldnevniku se nahaja več palač iz 14. do 17. stoletja, gradov, kapelic in sodišč hiše Stuart. 3 sodobne kraljeve rezidence na Škotskem se nahajajo na poldnevniku. Palača Holyrood House, grad Balmoral in grad May. Ko to naštevam, imam v mislih skupino ljudi, ki je obsedena z geometrijo.
So bili ti, ki so dali zgraditi objekte na Meridiani, podpirali templarje oziroma njihove naslednike, prostozidarje? Četrti element matrike pa je zvezda, ki kodira geografsko lego vikinških kolonij Novega sveta v Severni Ameriki. Neizogibno je, da izrezljana karta predstavlja kot nadaljnji dokaz za teorijo, da je princ Henry St. Clair odpotoval v Novi svet leta 1398. To karto je morda celo izrezljala njegova roka ali morda eden od njegovih potomcev, kot spomenik njegovemu legendarnemu potovanju. Toda preden je družina St. Clair pridobila baronstvo Roslin, so bile te 4 zemljepisne širine ključnega pomena za nordijske raziskovalce med 8. in 11. stoletjem. Kar ostaja resnično izjemno je, da nihče v zadnjih 9 stoletjih ni videl te rezbarije takšne, kot dejansko je. Artefakt iz razvojnih stopenj kozmologije, astronomije in oceanske navigacije. Tako zemljevid zaklada, kot zaklad za kartiranje. In ker je vklesan na steno iz 11. stoletja, je verjetno najstarejša karta, ki je bila kdaj odkrita, ki označuje dežele vikingov Novega sveta v Ameriki. S to karto je teza, da je Krištof Kolumb odkril Ameriko na Majevih temeljih. Prav tako, kako so se lahko barbarski vikingi med 8. in 11. stoletjem lahko poznali kozmologijo, astronomijo in oceansko navigacijo ter imeli naselja ravno na teh zemljepisnih širinah. Kaj pa zgodba o Svetem gralu? Kakšne povezave ima kapela Roslin z njim? Zgodbe o gralu so povezane z vitezi templarji. Imenovali so se tudi kot red Salomonovega templja. Je bil katoliški vojaški red eden od najbogatejših in najbolj priljubljenih vojaških redov v zahodnem krščanstvu. Konvencionalna zgodovina trdi, da je 9 moških leta 1118 v Jeruzalemu na gori Sion ustanovilo bratovščino, imenovano vitezi templarji, da bi zaščitili romarje, ki so potovali v sveto deželo. Fredi Silva ovrže to dolgo uveljavljeno zgodovinsko pripoved in dokaže, da je tempeljski red desetletje prej obstajal na nasprotni strani Evrope in da je bila zaščita romarjev zaupana ločeni organizaciji. Povezani so bili s cisterjanskimi menihi in prav tako s skrivnostnim sionskim redom. So templarji izvedli enega najbolj drznih in prikritih načrtov v zgodovini. Ustanovili so prvo nacionalno državo v Evropi, Portugalsko, z enim izmed njih kot kraljem. Fredi z več kot 700 referencami, veliko iz novih in redkih virov, razkriva Portugalsko, ne Jeruzalem, kot prvo templjarsko trdnjavo. Pokaže, kako je bilo ustanovnih članov 11 in kako je bil prvi portugalski kralj, tajni templar, v sorodu z Bernardom de Clairvauxom, vodjo cisterjanov. Templarji ustvarijo državo daleč od Rima, kjer bi lahko izvajali iniciacijo živega vstajenja, katere kandidati so bili razglašeni za vstale od mrtvih. Skrivnost, zaradi katere je cerkev umorila milijone, in skrivnost, ki so jo templarji varovali do svoje smrti. Templarji so bili predani Mariji Magdaleni ter Janezu Krstniku. Za templarje veljajo naslednje 3 teze. Prvo, vitezi templarji niso obljubili zvestobo papežu, temveč vplivnemu menihu v francoski grofiji Šampaniji. Drugič, v dokumentu, ki nagovarja templarje, mladenič, ki mu je usojeno postati kralj dežele, ki bo znana kot Portugalska, razkrije, da sem v vašem bratstvu in v vseh vaših delih jaz brat. In tretje, med zasliševanjem pri sveti inkviziciji je templarski vitez podal skrivnostno izjavo.
V redu obstaja tako izjemen zakon, po katerem je treba ohraniti takšno skrivnost, da bi katerikoli vitez raje odsekal njegovo glavo, kot da bi jo razkril vsem. In tako rekoč, vsi ujeti templarji so to dokazali tako, da so jih žive sežgali na grmadi. Glavni sedež templarjev je bil Tomar, ki je po naključju oddaljen do gore Sion v Jeruzalemu točno 4000 km. Tomar bi lahko prevedli kot kraj, kjer je shranjeno znanje. Tamar ali Tamara je bilo ime hčerke kralja Davida. Prav tako naj bi bilo ime hčerke med Jezusom in Marijo Magdaleno. Med križarskimi vojnami so vitezi templarji začeli prejemati velik priliv donacij in začeli graditi gradove in cerkve po vsej Evropi. Medtem ko so se ti vitezi borili v več bitkah, je bilo relativno malo njihovih članov vojakov. Mnogi so skrbeli za finančno organizacijo verskega reda s sedežem v Parizu. Ostali pa so se posvetili molitvi. V času, ko je posojanje denarja z obrestmi cerkev prepovedala kot oderuštvo, je bila izjema viteški red, ki je postal nekakšna borza na konju za premožne kristjane. Red je bil takrat tudi močno zvest svetemu očetu in je poročal le njemu. To je pritegnilo pozornost francoskega kralja Filipa IV., ki je želel voditi francosko duhovščino in je bil v nenehnem sporu s papežem Bonificijem VIII. Začel je iskati načine za nadzor nad vitezi in njihovimi ogromnimi finančnimi viri ter odkril lokalne obtožbe krivoverstva. Filip je izvedel lastno lažno preiskavo pod krinko, da jo je odobril papež. Vrhunec je doseglo s sočasno aretacijo več 100 vitezov templarjev na petek 13. oktobra 1307. Kralj Filip je odredil inkvizicijo, ki je mučila viteze in jih na koncu dala sežgati na grmadi. Do tega trenutka je paž Bonificij že umrl in za papeža je bil izvoljen Klement V. pod velikim vplivom kralja Filipa. Papež Klement je pod političnim pritiskom papeštvo celo preselil v Avigon, v Francijo. Zaradi vpliva kralja Filipa je papež uradno tudi razpustil viteze templarje. Vendar se je kralju Filipu načrt izjalovil. Templarji so nekako izvedeli, da je nekaj narobe. Med izvajanjem aretacij so Filipovi možje odkrili, da je zakladnica prazna. Poleg tega je templarska flota v La Rochelu izplula prejšnjo noč ob polnoči in njihov cilj ni bil znan. Kam bi lahko templarji pobegnili? Papeževa roka je segala po vsej Evropi, z eno izjemo, Škotsko. Robert de Bruce je ubil prekomjena pred oltarjem v Greyfrievi cerkvi v Dumfriesu, kar je povzročilo njegovo izobčenje. Bruce je bil takrat v vojni z Angleži in bojevniki so bili zelo potrebna dobrina. Vendar bi to morala biti tajna afera, kajti Škoti so sklenili zavezništvo s Francijo proti skupnemu sovražniku in če bi se Bruce kdaj želel vrniti v naročje cerkve, se ne bi smelo videti, da daje zatočišče papeževim sovražnikom. Druga izjema je bila seveda Portugalska, kjer je bil kralj sam templar. Templarji so se po 13. oktobru 1307 na Portugalskem poimenovali kot Kristusov red, na Škotskem pa prostozidarji škotskega obreda. Oba, tako portugalski in škotski kralj, sta papežu zaprisegla, da se znebila templarjev. V resnici pa so si templarji le spremenili ime in nadaljevali svoje operacije naprej, brez kakršnih koli inkvizicij. Zanimivo je, da je Roslinova kapela do gore Sion prav tako oddaljena 4000 km, kot v portugalski Tomarjevi zbornici skrivnosti. Tukaj se naključja ne končajo.
Po škotski gelščini roslin pomeni starodavno znanje, ki se prenaša iz roda v rod. Je pa tudi kar nekaj podobnosti med Roslinovo kapelo in Tomarjevo zbornico skrivnosti. Obe prvotno nikoli nista imeli oltarja. Obe sta bili zgrajeni ob gradovih. Obe ležita na rtu nad legendarnimi rekami. Obe ležita nad nizov predorov. V Roslinu lahko do teh pridete le s spuščanjem osebe v vodnjak. Podobno je tudi v Tomarjevi zbornici skrivnosti. Govori se tudi, da sta obe zadnji lokaciji templarskega zaklada. Obe stavbi predstavljata vidni značilnosti ovdovele matere in zelenega moža. Desno zgoraj na sliki vidite skulpturo zelenega moža v kapeli Roslin. Obe imata podoben slog arhitekture, kar samo po sebi ni nenavadno, saj sta bili zgrajeni v istem obdobju. Templarjeva prizadevanja imajo izrazito ezoterične ali staroegipčanske prizvoke. Eden osrednjih stebrov šol egipčanskih misterijev je mit o vstajenju z Osirisom in njegovo soprogo oziroma sestro Isis. Osirius je vladal kraljestvu, dokler ga njegov ljubosumni brat Set in 72 sozarotnikov niso zarezali na majhne koščke in jih brez slovesnosti razkropili po Nilu. Ker Osirius ni rodil dediča, je Isis ostala brez sina, ki bi se lahko znebil zlobnega Seta. Pravzaprav je bila božanska devica, ki je vodila kraljestvo, ki je propadalo. Iznajdljivo do konca se Isis odpravi pobrati moževe dele telesa, jih magično znova sestavi in potem, ko mu oblikuje nov falus, iz čistega zlata uporabi zvok svojega glasu, na kar Osirius vstane in Isis zaplodi. Ob tem je z njim tudi zanosila in pozneje rodila boga Horusa, ki vlada živemu Egiptu. Po ponovnem rojstvu se je Osirius umaknil v puščavo in postal bog mrtvih. Po preizkušnji se Osirius vrne, da bi obnovil življenje v nerodovitni deželi in zavedno sijal kot svetla zvezda. Mit v bistvu oriše ritual živega vstajanja. Simbol Osiriusove izkušnje pa je palma. Sam Osirius je upodobljen z zeleno kožo, zaradi česar je najstarejši izraz kulta zelenega človeka, skrbniškega božanstva plodnosti, ki oživlja zemljo in jo obuja od mrtvih. Da so templarji častili Osiriusa, govori tudi podatek, da če povežemo 3 zgradbe, ki so jih templarji zgradili na gori Sion, dobimo popolni enakokraki trikotnik, ki simbolično predstavlja Sveto Trojico. Ko ta trikotnik razpolovimo, se namišljena črta razteza vse do templja Osiriusa ob Nilu. Torej, če naredimo povzetek, templarji ogromno dajo na sveto geometrijo. Gradijo zgradbe glede na to geometrijo, kar velikokrat tudi sovpada z že starodavnimi svetimi kraji. Častijo ritual živega vstajanja. Verjamejo, da je Jezus vstal od mrtvih z znanjem, ki jih je pridobil v egiptovskih templih. Templarjev sveti gral je v bistvu pridobljeno spiritualno znanje o ponovnem rojstvu, ki so ga pridobili iz zvitkov izpod gore Sion. Kapela Roslin je bila zgrajena samo tretjino od predvidene. Na skulpturi lahko vidite, kako bi izgledala, če bi bila zgrajena do konca. Po obisku kapele sem se z avtobusom odpravil nazaj v center Edinburgha. Po izstopu iz avtobusa sem se sprehodil do Holyrood parka. Holyrood park je kraljevi park v središču Edinburgha, približno 1,5 km vzhodno od edinburškega gradu. Odprt je za javnost. Ima vrsto hribov, jezer, grebenov, pečin, ki zagotavljajo divji del visokogorske pokrajine na območju 60 hektarjev.
Park je povezan s kraljevo palačo Holyrood House in je bil nekoč kraljevo lovsko posestvo iz 12. stoletja. Park je bil ustanovljen leta 1541, ko je James V. dal krog okoli Arturovega sedeža obdati s kamnitim zidom. Arturjev sedež je starodavni vulkan, ki je glavni vrh skupine hribov v Edinburghu, ki sestavljajo večji del parka Holyrood, ki ga je Robert Louis Stevenson opisal kot hrib zaradi velikosti, gora zaradi svoje drzne zasnove. Nahaja se vzhodno od središča mesta. Hrib se dviga nad mestom do višine 250,5 metra. Ponuja odličen panoramski razgled na mesto in širše. Je razmeroma enostaven za vzpon in je priljubljen za hojo po hribu. Po sprehodu po parku sem šel mimo Holyrood House. Je uradna rezidenca britanskega monarha na Škotskem. Holyrood House, ki se nahaja na dnu Kingsmilela, služi kot glavna kraljeva rezidenca na Škotskem od 16. stoletja in je prizorišče državniških dogodkov. Nato me je pot vodila v Calton Hill. Je hrib v osrednjem Edinburghu in je vključen na UNESCOV seznam svetovne dediščine. Pogledi z hriba in iz njega so pogosto uporabljeni na fotografijah in slikah mesta. Calton Hill je sedež škotske vlade, ki ima sedež v St. Andrew's House na strmem južnem pobočju hriba. Stavba škotskega parlamenta in druge pomembne stavbe, kot je palača Holyrood, ležijo blizu vznožja hriba. Na Calton Hillu je več spomenikov in zgradb. Nelsonov spomenik je spominski stolp v čast viceadmiralu Horatiju Nelsonu. Spomenik je bil zgrajen med letoma 1807 in 1816 v spomin na Nelsonovo zmago nad francosko in špansko floto v bitki pri Trafalgarju leta 1805 in njegovo lastno smrt v isti bitki. Spomenik Dugald Stewartu je spomenik škotskemu filozofu, ki je živel med letoma 1753 in 1828. Nacionalni spomenik Škotske je spomenik škotskim vojakom in mornarjem, ki so padli v bojih v napoleonskih vojnah. Napis na njem pravi: spomin na preteklost in spodbuda za prihodnje junaštvo mož Škotske.
Spomenik škotskemu parlamentu. Spomenik so podarili Francozi. Nato sem se vrnil nazaj v center Edinburgha. To je kip vojvode Arturja Wellesleyja. V zadnjem času je kip postal znan po tem, da je okronan s prometnim stožcem. Okrasitev kipa s stožcem poteka že več let. Dejanje naj bi predstavljalo humor lokalnega prebivalstva in naj bi segalo v 80. leta prejšnjega stoletja, če ne že prej. Scottov spomenik je viktorijanski gotski spomenik škotskemu pisatelju Siru Walterju Scottu. Je drugi največji spomenik pisatelju na svetu za spomenikom Joseju Martiniju v Havani. Stoji v Princes Street Gardens, nasproti veleblagovnice Jenners na Princes Street in blizu železniške postaje Embra Waverley, ki je dobila ime po Scottovih romanih Waverley. Stolp je visok 61 metrov in ima razgledne ploščadi, do katerih vodi vrsta spiralnih stopnic, ki ponujajo panoramski pogled na središče Edinburgha in njegovo okolico. Do najvišje ploščadi vodi skupaj 287 stopnic. New College je zgodovinska stavba na univerzi v Edinburghu, v kateri je Univerza School of Divinity. Je eden največjih in najbolj priznanih centrov za študij teologije in verskih študij v Združenem kraljestvu. Študenti magistrskega in doktorskega študija prihajajo iz več kot 30 držav, ki jih poučuje skoraj 40 članov akademskega osebja s polnim delovnim časom. Edinburški grad je zgodovinski grad v Edinburghu. Stoji na Castle Rock, ki so ga ljudje naselili vsaj od železne dobe, čeprav narava zgodne poselitve ni jasna. Vsaj od vladavine Davida I. v 12. stoletju je na skali stal kraljevi grad, mesto pa je bilo kraljeva rezidenca do leta 1633. Od 15. stoletja je rezidenčna vloga gradu upadla in do 17. stoletja so ga uporabljali predvsem kot vojašnico z veliko garnizijo. Njegov pomen kot dela škotske nacionalne dediščine je bil vedno bolj priznan od zgodnjega 19. stoletja naprej. V zadnjem stoletju in pol pa so bili izvedeni različni programi obnove. Kot eno najpomembnejših utrdb je bil edinburški grad vpleten v številne zgodovinske konflikte od vojn za škotsko neodvisnost v 14. stoletju do jakobitskega upora leta 1745. Raziskava, opravljena leta 2014, je odkrila 26 obleganj v 1100-letnem obdobju, zaradi česar trdijo, da je bil najbolj oblegan kraj v Veliki Britaniji in eden najbolj napadenih na svetu. Pa vstopimo v sam grad. Pri vhodu sta dva kipa, ki častita dva škotska junaka, Roberta de Brucea ter Williama Wallacea. O teh dveh junakih sem govoril že v 6. epizodi.
Mary, Queen of Scots, je bila kraljica Škotske od 14. decembra 1542 do njene prisilne abdikacije leta 1567. Je edini preživeli zakoniti otrok Jamesa V. Mary je bila stara 6 dni, ko je njen oče umrl in je zasedla prestol. V njenem otroštvu so Škotsko vodili regenti. Leta 1548 je bila zaročena s Francisom in bila poslana na vzgojo v Francijo, kjer naj bi bila varna pred vdorom angleških sil. Mary se je poročila s Francisom leta 1558 in postala francoska kraljica od leta 1559 do njegove smrti decembra 1560. Avgusta 1561 se je vrnila na Škotsko. Po škotski reformaciji se je Mary ob vrnitvi srečala z napetim verskim in političnim ozračjem, ki so jo dodatno vznemirjali ugledni Škoti, kot je John Knox, ki je odkrito dvomil, ali so njeni podaniki jo dolžni ubogati. Mary se je leta 1565 poročila s svojim polbratrancem Henryjem Stuartom, lordom Darnleya, in junija 1566 sta imela sina Jamesa. Februarja 1567 je Darnleyevo rezidenco uničila eksplozija in našli so ga umorjenega na vrtu. Mnogi so verjeli, da je Darnleya ubil James Hepburn, vendar je bil aprila 1567 oproščen obtožbe in naslednji mesec se je poročil z Mary. Po uporu proti paru je bila Mary zaprta v gradu Loch Leven. 24. julija 1567 je bila prisiljena abdicirati v korist svojega enoletnega sina. Po neuspešnem poskusu, da bi ponovno pridobila prestol, je pobegnila proti jugu in iskala zaščito svoje prve sestrične, Elizabete I. Angleške. Elizabeta je bila hčerka Henryja VIII ter vnukinja Henryja VII. Mary pa je bila njegova pravnukinja. Mary je nekoč zahtevala Elizabetin prestol za svojega sina in mnogi angleški katoličani so jo imeli za zakonito zastopnico Anglije, vključno z udeleženci upora, znanega kot vzpon severa. Ker je Elizabeta Mary dojemala kot grožnjo, jo je dala zapreti v različne gradove in graščine v notranjosti Anglije. Po 18 letih in pol v ujetništvu je bila Mary spoznana za krivo načrtovanja atentata na Elizabeto leta 1586 ter bila naslednje leto obglavljena. Maryino življenje, poroke, domnevna vpletenost v zarote proti Elizabeti in kasnejša usmrtitev so jo uveljavili kot razdiralno in zelo romantizirano zgodovinsko osebnost. Maryin sin James VI. in I. je bil škotski kralj kot James VI. od 24. julija 1567 ter kralj Anglije in Irske kot James I. od združitve škotske in angleške krone 24. marca 1603 do njegove smrti leta 1625. Kraljevini Škotska in Anglija sta bili samostojni suvereni državi s svojimi parlamenti, sodstvom in zakoni, čeprav je obema vladal James v personalni uniji. James je bil sin Mary, Queen of Scots in pravnuk Henryja VII., angleškega kralja in lorda Irske, ter tako potencialni naslednik vseh treh prestolov. Škotski prestol je nasledil pri 13 mesecih, potem ko je bila njegova mati prisiljena abdicirati v njegovo korist. V času njegove mladoletnosti, ki se je uradno končala leta 1578, so vladali 4 različni regenti, čeprav je popoln nadzor nad svojo vlado dobil šele leta 1583. Leta 1603 je nasledil zadnjo tudorsko monarhinjo Anglije in Irske, Elizabeto I., ki je umrla brez otrok.
V vseh 3 kraljestvih je vladal 22 let. Obdobje znano kot Jamesova doba. Po zvezi kron je od leta 1603 živel v Angliji, največjem od 3 kraljestev. Na Škotsko pa se je vrnil le enkrat, leta 1617, in se je imenoval kot kralj Velike Britanije in Irske. Bil je velik zagovornik enotnega parlamenta za Anglijo in Škotsko. V njegovi vladavini se je začela angleška kolonizacija Amerike. S 57 leti in 246 dnevi je bila Jamesova vladavina na Škotskem najdaljša od vseh škotskih monarhov. Večino svojih ciljev je dosegel na Škotskem, vendar se je v Angliji soočil z težavami, vključno s smodniško zaroto leta 1605 in ponavljajočimi se konflikti z angleškim parlamentom. Na klopci znotraj gradu sem opazil ta napis: V spomin našim soborcem. Ko greste domov, jim povejte o nas in recite: za vaš jutri smo dali naš danes. Pogled na Edinburgh iz gradu. In vrnil sem se v sam center Edinburgha. Po uspešnem dnevu sem si privoščil večerjo. Z užitkom je bilo jesti haggis burger. V naslednji epizodi pa ostajam v Edinburghu. Ena izmed dogodivščin bo tudi prečkanje Forth Bridgea v okraju Fife. Goodbye, have a good day.
Nasvidenje, imejte lep dan.